V Murski Soboti 10-letno delovanje Centra Naprej. Praznik športa ob Soboškem jezeru. Prijeten pozdrav, cenjene gledalke in gledalci televizije AS. Lepo vas povabim, ko gledo današnje oddaje Dogodki. V srednji informativni oddaji smo vam pripravili dve reportaži iz dežele ob Muri. Vabljeni ko gledo in v našo družbo. Dnevni rehabilitacijski center Naprej, ki je namenjen osebam po težki možganski poškodbi, deluje v Murski Soboti že 10 let. V Murski Soboti že 10. leto deluje center Naprej, dnevni rehabilitacijski center, ki je namenjen osebam po težki možganski poškodbi in posredno tudi njihovim svojcem. Ob obisku smo s kamero in mikrofonom ujeli njihov dnevni ritem dela, več pa v predstavitvi Jasne Vešligaj Damiš, direktorice centra Naprej. Mi smo začeli v letu 2008 v Mariboru in 2 leti kasneje, se pravi 10 let imamo zdaj tukaj v Murski Soboti enoto. Gre za dolgotrajno rehabilitacijo za osebe s pridobljenimi možganskimi poškodbami. To gre za vse tiste, ki so imeli travmatske poškodbe, nesreče, padce in podobno, in pa tudi za vse tiste, kjer je poškodovano možgansko tkivo, kot so kapi, aneurizme in tudi zaradi, bom rekla, meningitisa, takšne ali pa tudi možganske tumorje. Naša storitev je v celoti v bistvu brezplačna za uporabnike, prihajajo vsakodnevno od ponedeljka do petka, to je podobno pravijo, kot da hodijo v službo, spet imajo nek tisti dnevni red, tako kot prej, ko včasih, ko so hodili v službo, vsak dan je neka obveznost. Rehabilitacija se izvaja v bistvu začetkom, ko pridejo sem, imamo tudi naše prevoze deloma samostojno prihajajo in potem imamo razne programe v okviru te rehabilitacije, to so lahko od zaposlitvenih programov, psihološka obravnava, fizioterapevtska, delovnoterapevtska, usposabljanje in podobno. Ogromno programov tudi delamo zunaj naše ustanove, da gremo v okolico, da treniramo vse tisto, kar dejansko ljudje potrebujejo za vsako dnevno kvalitetnejše življenje. Ja, so rezultati, zelo dobri rezultati, mi smo tudi delali razne raziskave za tem, da ugotavljamo, če so res v bistvu te stvari, ki jih počnemo, pozitivno vplivajo in se je pokazalo. Naprimer, ravno pri športu dosti športnih aktivnosti vključujemo in se kaže res uspeh, če delaš nekaj kontinuirano, vsakodnevno in je tukaj za njih, bom rekla, kar razlika, kot če ne bi nič počeli. Center odpremo ob 7, zapiramo ga dejansko ob 15. uri, zdaj pa tisti, ki prihajajo z našimi prevozi, so tam nekje do 9. ure, tisti, ki samostojno prihajajo, pridejo tudi prej, med 7. 8. uro do 9. najkasneje, ker potem se začne tisti glavni del rehabilitacije. Nekje okrog 12. ure imamo tisto malico oziroma kosilo, topel obrok za naše uporabnike in potem nekje od 1. ure dalje se potem začnejo spet odhodi domov. Tako da dan gre zelo hitro, zelo razgiban, raznolik, zanimiv. Ker gre za nudenje brezplačnih uslug uporabnikov, se poraja vprašanje, kako se ustanova financira. Mi imamo koncesijo Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve. Sedaj ravno v času korone smo dobili širitev našega centra, tako da smo povečali kapacitete tako v Mariboru, kakor tudi v Murski Soboti. In zdaj je enota Murska Sobota pripravljena za 20 ljudi. Ker je ta pač čas korone, imamo še nekaj prostih mest, tako da bomo veseli, če se nam še priključijo novi uporabniki, ker jih je. Jaz mislim, da je kar nekaj ljudi, ki še ne ve, da se lahko vključijo. No, drugi del financiranja je pa strani zdravstvene zavarovalnice, kjer imamo pogodbo ravno za ta zdravstveni del, tako da se to združuje in tudi naše delo v bistvu dopolnjuje. Prostore imamo na osnovi tega zelo dobre, ker nam koncesija po storitvah to omogoča. Kadrovsko smo dobro zapolnjeni, tako da jaz mislim, da nudimo tudi na osnovi tega lahko tudi dobro storitev. Zdaj, glede tega napredka, bom rekla, mi, ko jih dobimo, včasih jih dobimo tudi v plenicah, ne hodijo in podobno, tako da pri nas še vedno lahko v nekem določenem obdobju nekaj napredujejo. Je pa res, da ko gre pa za dolgotrajno stanje, tisto, kar potem dolgoročno delamo, tam pa je izredno pomembno, da ohranjamo dobro zdravstveno stanje zaradi tega, da ne pride do prehitrih upadov.
Zato ker, če pride do upadov, potrebujejo dosti več podpore in pomoči, kar je pa za svojce in doma zelo, zelo naporno. In ravno ta del, ta dolgoročni del je v družini tisti, ki je najtežji. Se pravi, na začetku vsi mislimo, da bomo to obvladali, da bo to lažje šlo, vendar potem ni lažje, ampak je, bom rekla, z leti dosti krat težko. Težje in jaz mislim, da tukaj svojcem kar precej pomagamo, da jim olajšamo življenje in imajo tudi neko možnost, da se lahko s kom pogovorijo, tudi svojci, ker se dosti krat na njih pozabi. Vse skupaj imamo mi zaposlene, bom rekla, celotna struktura nas je v obeh enotah 30, tu za Mursko Soboto nekje je 9 ljudi zaposlenih, s tem, da še nudimo pomoč specializiranih terapevtov iz Maribora, prihajajo, bom rekla, občasno, se izmenjujemo, tako da je kar nekaj kadra. Širitve smo dolgo časa čakali in so bile čakalne vrste. Zdaj, ko smo razširili, pa ravno taki trenutek bil, ko ravno ni najbolj prijetno in smo težko obveščali ljudi o tem, tako da zdaj še imamo nekaj mest, potem pa, ko se napolni, pa dosti krat je treba malo počakati. V sklopu zaposlitvenega programa uporabniki izdelujejo lične izdelke, za katere uporabljajo najrazličnejše materiale. Izdelki, ki jih delamo v okviru zaposlitvenih programov v sodelovanju z delovno terapijo, delamo razne čistitke, največ, bom rekla, najbolj so se specializirali za pickpoint tehniko, to je zelo kar natančna in kar dosti treninga potrebuješ, enkrat, ko osvojiš, je zelo zanimivo. Delamo tudi druge stvari z lesom, z glino, v Mariboru tudi kar nekaj stekla, tako da imamo zelo različne izdelke. Izdelki so lični, lepi, za prodajo tudi, ker na osnovi tega potem se financira dejansko material za ta zaposlitveni program in pa neke manjše nagrade za uporabnike. Pandemija koronavirusa ni prizanesla tudi delovanje centra naprej, kar je ob zaključku pogovora izpostavila Jasna Vešligaj-Damiš, direktorica centra. Na začetku smo morali po direktivi zapreti zavod, smo bili zaprti, ker bom rekel, od sredine marca pa do konca maja. Oziroma maja smo že začeli delati. Mi smo bili eni prvih teh tovrstnih ustanov, ko smo odpirali, ker je bila potreba in želja uporabnikov zelo velika po ponovnem začetju rehabilitacije. V času zaprtja smo jim konstantno dnevno pošiljali neke informacije o terapiji, na kakšen način vaje in podobno, tako da smo imeli konstanten stik z večino uporabnikov. Zdaj pa bom rekla, se držimo vseh pravil, nosimo maske, v skupinah smo, bom rekla, zaprti, tako da tisti uporabniki, ki so v manjši skupini, ne potrebujejo maske, zaposleni nosimo. Pri komunikacijah uporabljamo vse varnostne ukrepe, bom rekla, pri mešanju, bom rekla, ko so prehodi in to, tam jih uporabljamo, zato ker si vsi želimo, da delujemo. In je želja in uporabnikov in svojcev, da smo odprti in jaz upam, da nam bo to uspelo in da bomo nekako zajezili, da nam ne bo prišlo noter. Če pa bo, bomo pa potem ukrepali na ustrezen način. V sklopu delovne terapije smo v objektiv kamere ujeli Zorana Mlinariča, ki nam je z vidika uporabnika in koristnika centra naprej povedal, kako se je vključil v terapijo, novo okolje in prilagodil tovrstnemu dogajanju v centru. Predvsem po vrsti, prvo v hišnem redu, pa vsak danu, pa potem seveda tudi so uporabnikom, zdaj že tudi s časoma so postali ne samo to, tudi prijatelji. Imamo te delavnice, kot je primer tudi zdaj, trenutno, pa kakšne kognitivne aktivnosti, kakšne kvize, križanke, seveda ni dneva brez jutranje telovadbe, kakšnih sprehodov. Lejko povem to, ko dejansko smo dosti neznana, pa tudi neraziskana bolezen, poškodba glave, pač možgan. In nas ljudje slabo poznajo, tako ne grizemo, nismo kužni, smo veseli, nasmijani in prijazni. Prijte nekdaj kaj obiskati, če imate prijatelje, svojce in povejte za nas. Mi bomo veseli. V centru naprej nudijo edino tovrstno rehabilitacijo v deželi ob Muri in glede na to, da gre za brezplačno terapijo, bi si želeli boljše prepoznavnosti v družbi ter boljše sodelovanje ter podporo lokalne skupnosti.
Dan športa so na in ob Soboškem jezeru najmlajši, nekoliko manj mlajši, obeležili številnimi športnimi dogodivščinami. V sklopu Dneva slovenskega športa je ob Expanu v Murski Soboti potekala celodnevna prireditev Praznik športa ob Soboškem jezeru. Glavna organizatorja Zavod za kulturo, turizem in šport Murska Sobota ter mestna občina Murska Sobota sta v sodelovanju s številnimi športnimi društvi, zdravstvenim domom Murska Sobota ter Športno unijo Slovenije pripravila aktivnosti za športne navdušence, šoloobvezne otroke, dijake in družine ter predstavila najrazličnejše možnosti rekreacije. Magistra Brigita Prhavec, direktorica Zavoda za kulturo, turizem in šport Murska Sobota je o namenu prireditve povedala. Zavod za kulturo, turizem in šport Murska Sobota je spodbudil številna društva, da so se nam pridružila pri organizaciji te prireditve in seveda s podporo mestne občine Murska Sobota. Dopoldne je prireditev potekala oziroma poteka predvsem za organizirane skupine, to je za kolektive, za društva, za posamezne šole in seveda so se tega v velikem številu tudi udeležili. Popoldne pa je prireditev namenjena za vse. Za tiste najmlajše, najstarejše in družine, skratka za vse, ki bi želeli današnji praznik, praznik športa, proslaviti oziroma obeležiti z gibanjem. Praznik športa je privabil na prizorišče celotne kolektive, kjer so se zaposleni preizkusili v športnih aktivnostih. Med njimi so bili tudi iz Pomurskega muzeja Murska Sobota, kustodinja Tamara Andrejek. Celoten kolektiv Pomurskega muzeja je prišel na to predstavitev zdravega načina življenja. Udeležili pa smo se vodene uporabe gibal v tem motoričnem parku. Je zabavno, seveda vidimo, da je zahtevno naše delo v muzeju. Tudi je pretežno sestavljeno iz posedanja pred računalnikom, kar se pozna na naši gibljivosti, od najmlajših do najstarejših kolegov. Sama osebno seveda sem se že s hčerko večkrat pripeljala, iskreno rečeno, ne še sprehodila do Expana in potem po teh motoričnih gibalih se z njo pozabavala na bolj nepravilen kot pravilen način, kar nam je naš mentor iz zdravstvenega doma danes lepo razlagal, kako, zakaj takšen potek, redosled teh gibal. Skratka, Soboško jezero pa poznamo, tudi voda je danes še krasna, se malo zabrodila do gležnjev v njej, tako da prijeten dan, lepo vreme, pa mislim, da tudi dobro počutje vseh nas. To so najlepši delovni dnevi, ko se kolektiv zabava tudi malo drugače, ne samo v svojih štirih zidovih. Na posamičnih postajah je bilo poskrbljeno za strokovno vodenje in prikaz pravilne vadbe. Mitja Dišič iz Centra za krepitev zdravja zdravstvenega doma Murska Sobota je bil demonstrator v gibalnem parku. Pomočnik pri izvedbi, pazim, da pač uporabniki držijo primerno razdaljo in vse vaje pač izvajajo varno in pravilno. Mislim, da je zdaj trenutno največje navdušenje v populaciji srednjih let, ki se začne nekako še bolj zavedati pomena gibanja pa zdravega življenjskega sloga. Zdaj bile so tudi trije razredi že z ekonomske šole. Ok, otroci oziroma te dijaki so bili mogoče malenkost zadržani, da sem jih pa pustil same, so se pa tudi bolj razživeli, pa so sami preizkušali te naprave. Ja, odrasli so pa kar zainteresirani, pa so pač pridno poslušali moja navodila pa in sledili. Nekatere osnovne in srednje šole so državni praznik Dan športa koristno izrabile za neke vrste športni dan. Še posebej živo in zanimivo je bilo ob in na Soboškem jezeru, kjer so veščine preizkušale učenke in učenci osnovne šole 4 iz Murske Sobote. Učiteljica Silva Benković-Pintarič o dogajanju. Mi smo si organizirali dan dejavnosti, ekodan, tako da smo se udeležili vsi učenci z učitelji pa spremljevalci tega dneva športa. Razporedili smo se glede na sposobnosti otrok po različnih točkah, ki so tukaj ponujene. Jaz učim višjo stopnjo, se pravi starejše učence, mi smo že streljali, smo se vozili s pedolino in kajaki, zdaj ena skupina s kanujem. Pa zdaj, če bo še kaj časa, še bomo šli pogledati, kako nogomet ali kaj.
Znanje, pomoč in predvsem rekvizite so ponudila številna športna društva, med njimi Surf in Subklub Pomurje, katerega članica Aleksandra Janjič nam je povedala. Za dogajanje na vodi, kar nas zelo veseli, naš klub je vedno tukaj na Kamešnici, pomagamo za danes za praznik športa, izvajamo brezplačne dejavnosti, kot so supanje, surfanje, lahko tudi pedulino in Zvezi za kultur in šport to radi ponudimo. Smo veseli, da lahko naši nekateri ljudje oziroma prebivalci to probajo. Varnost je na prvem mestu, dobijo jopiče in z našim vodenjem lahko zajadrajo. Strokovni sodelavci Športne unije Slovenije so izvajali meritve telesne pripravljenosti in vsak, ki se preizkusijo, lahko pridobil certifikat Evropska fitness značka, European Fitness Badge. Ana Radivo nam je predstavila testiranje na podlagi dveh podobnih testov ter odzive na. Testa se malenkostno razlikujeta, ja, eden je bolj primeren za telesno manj aktivne pa starejše, drugi pa za aktivno populacijo. Seveda so razlike med temi dvemi pač skupinami, tako da se potem tudi določene vaje temu prilagodijo, ampak v osnovi pa sta oba testa narejena tako, da data eno sliko, kakšna je zdravjem povezana telesna pripravljenost posameznika. Tako da vedno preverimo in vzdržljivost, fleksibilnost, ravnotežje, moč, koordinacijo. V bistvu sva s kolegom kar pozitivno presenečena, ker ljudje kar prihajajo. Sploh med starejšo populacijo je dosti interesa, tako da super, no? Zaenkrat se imamo fajn. Ta dan so potekale številne podobne športne prireditve po vsej domovini. Tako res je, danes je po Sloveniji več dogodkov, no, naša ekipa pač ni tako številna, da bi lahko bili prisotni povsod. Mi smo se nekako odločili, da pridemo na ta konec, ker mogoče smo tukaj bolj redko. Tako da smo se z veseljem odzvali po vabilu, drugače pa imamo pač tudi ostale sodelavce po drugih dogodkih po Sloveniji. No. Kako pa smo glede na rezultate testov Slovenci v primerjavi z drugimi narodi fizično pripravljeni in ali tudi ta dejavnik kaže, da smo Slovenci športni narod? Vsak, ki pri nas opravi testiranje, dobi svoj certifikat, tako da dobi v bistvu rezultate in vse lepo razloženo in tudi vedno damo nek predlog, kaj mu svetujemo, da naprej v bistvu izvaja, kakšne vaje, katero sposobnost ne razvija. Drugače pa ja, mi v bistvu vse te podatke pač spravimo v obliko, da so anonimni, no, in jih v bistvu obdelamo. Tako da potem pač pripravimo en tak pregled, da vidimo nekje na nacionalni ravni, kje smo dobri, kje nismo tako dobri in iz tega skušamo potem pripraviti priporočila, no, za širšo javnost. Kar se tiče tako določenih sposobnosti, naprimer izredno smo vzdržljivi, če primerjamo rezultate naprimer z populacijami na evropski ravni, ker v bistvu to testiranje, ki ga mi izvajamo, se izvaja v večjih evropskih državah, tako da je možno potekniti neke usporednice, neke primerjave. So pa določeni momenti, kjer pa bi bilo potrebno še malo delati, tako da lih zato so ta testiranja fajn, no, in priporočljiva, da v bistvu vsak posameznik in pa tudi neka širša javnost dobije ene konkretne rezultate, eno sliko, kaj ja in kaj ne, ne. Zagotovo ja, da se aktivno bavimo športnimi ter prostoročnimi dejavnostmi. Cilj takšne prireditve pa je zmeraj bil, Cilj takšne prireditve pa je zmeraj bil in bo promoviranje športa in zdravega načina življenja. Spoštovane in spoštovani, verjamem, da je, okolikor ste spremljali današnjo oddajo dogodki, kakšna zanimivost pritegnila vašo pozornost. Zahvaljujem se vam za njo, prijeten konec tedna in na skorajšnje snidenje.